dogodek, ki je izredno pomemben za slovensko logistiko, za slovenski transport. In uvodoma bi se rad zahvalil SID banki za tvorno, kooperativno sodelovanje, kot tudi obrtni zbornici Slovenije, gospodarski zbornici Slovenije, zlasti pa prevozniškima sekcijama znotraj obeh zbornic. Torej, zadovoljen sem, da smo z uvedbo tega pomembnega finančnega instrumenta izpolnili tako rekoč obljubo slovenskim prevoznikom, ki v teh časih v COVID-19 zagotovo ni lahko. Prevozniki v cestnem prometu so namreč v času epidemije utrpeli na eni strani za res nepopravljivo škodo in na drugi strani so v tem obdobju največjo izpostavljeno zagotavljali torej nemoteno oskrbo podjetij in tudi gospodarstva. Danes je to res velik dan. Velik dan, da lahko prevozniška sekcija nemoteno dela še naprej. Sama vlada Republike Slovenije in resorno ministrstvo in SID banka razmišljajo o našem sektorju in se na druge strani tudi zavedajo, tudi danes ste čuli ministra, da je rekel, da zaradi dobrega sodelovanja z obrtno gospodarsko zbornico in sektorja je bila Slovenija dobro preskrbljena, ni bila v pomanjkanju in seveda tudi slovensko gospodarstvo, proizvodnje so tekoče delale, ni bilo zastojev in to vse zaradi logistike, zaradi prometa, zaradi slovenskih prevoznikov in seveda zaradi vrhunske in dobre komunikacije z resornim ministrstvom.